Predstavljamo vozilo Suzuki SX4 S-Cross z 39.000 preloženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec je brez korozije, brez poškodb, zadaj lepo zmeter vlažilnik v odličnem stanju, zadnja prema nepoškodovana, zadaj desno zmeter vlažilnik, tehnično prezhibno. Posoda za gorivo nepoškodovana, zaščita pod odvozjem na desni, per na levi strani so nepoškodovani, spreda levo roka, končnik, manšeta ter zmetenje v odličnem stanju, spreda desno roka, končnik, manšeta ter zmetenje, tehnično prezhibno. Odbijač spreda ima nekaj manjših praskic. Platišče spreda levo nepoškodovano, pneumatika pa ima 5 mm profila. Prak na levi strani nepoškodovan. Platišče zadaj levo nepoškodovano, pneumatika pa ima 6 mm profila. Zadnji odbijač je nepoškodovan. Platišče zadaj desno nepoškodovano, pneumatika pa ima 5 mm profila. Prak na desni strani je nepoškodovan. Platišče spred desno ima manjšo praskico. Pneumatika pa ima 5 mm profila.